Ta teden bomo v Evropskem parlamentu glasovali o imenovanju komisarja dr. Tonija Borgia, ki ga je zaradi odstopa komisarja Dalija kot kandidata predlagala Malta. Ob kontroverznih razpravah o njegovih krščanskih vrednotah se mi zastavlja vprašanje, kakšen je pravzaprav odnos poslank in poslancev do vernikov. Kot kandidat se je dr. Borg predstavil v odboru za okolje, javno zdravje in varnost hrane ter dokazal, da je kompetentna in verodostojna oseba. Njegov nastop je bil suveren, strokovno nesporen, hkrati tudi prijeten. Žal pa so mnogi glasovi iz Evropskega parlamenta sporočali drugačno zgodbo. Mnogi poslanci so se že pred nastopom kandidata za komisarja, torej preden je lahko predstavil svoja stališča in odgovoril na nekatera vroča vprašanja, opredelili proti njemu. Najglasnejše očitke lahko združim v dve skupini. Prvič, zakonodajna ureditev, za katero je po načelu subsidiarnosti odgovorna le malteška politika in kjer Evropska unija sploh nima pristojnosti. Ter drugič, osebna prepričanja dr. Borgia kot katoličana. Natančneje, glavno jabolko spora je njegov odnos do homoseksualcev in izenačitve njihove zakonske skupnosti s heteroseksualno ter odnos do splava. Dr. Borg je jasno predstavil svoje osebno prepričanje, ki je odraz njegovega verskega prepričanja, a je hkrati povsem v skladu s človekovimi pravicami Evropske unije. Zasluži si priznanje, da zaradi visoke funkcije ni izdal samega sebe in da je to celo zelo jasno povedal. Še več, name je naredil izreden vtis, ker se zaveda, da ljudje razmišljajo tudi drugače in je pripravljen njihova načela poslušati in spoštovati. Evropa je že dolgo sekularna, cerkvene institucije so ločene od državnih institucij. A katoliške zgodovine ne moremo kar zanikati, saj se odraža v načinu življenja in vrednotah vernikov in nevernikov. Sprašujem pa se, ali postaja v Evropski uniji opredelitev za katoličana ovira v profesionalni karieri? Ali nekdo, katerega vrednostna osnova so katoliške vrednote, ni primerna oseba za komisarja? Kako daleč bo posegla nestrpnost do vernikov? Res ni več meje med zasebnim prepričanjem in javnim življenjem? Močno upam in verjamem, da bomo dr. Tonija Borgia potrdili za komisarja. A na dogajanje okrog njegovega imenovanja ne smemo pozabiti. V Uniji moramo zavarovati vrednote, kot so človekovo dostojanstvo, svoboda, enakost ter gojiti strpnost, pravičnost ter nediskriminacijo.